Aaron, izvoli. O. Gospod Tadej si zdaj misli, on je ziher, kak trik uporabo, ziher je nekaj takega narejo. Telefoni. Ste se kdaj vprašali, kaj bi bilo, če bi jih ljudje poznali že v starih časih? Da bi pirati z Karibov postali pirati s telefoni. To bi zgledalo nekako tako. I'm Captain Jack Sparrow and I have a phone. I'm not addicted to rum anymore. I'm not addicted to my black pearl possession anymore. I'm addicted to my phone. I'm a captain of my iPhone. Selfie. Fino je, ker s telefoni lahko kličemo pod anonimno, spremenimo svoj glas in pridemo do velikih podatkov. Tako recimo je Denis Avdić postal bolj znan. Ko je s pomočjo imitacije Janeza Janše klical Jadranko Kosor. Sedi važe, koga imitiraš, de? Samo da ti rata, se rima s sopatah, brat moj. A ne cokolah. Well, you only hate your phone when it doesn't work. You can use it and you look like a jerk. Yeah, I've got a phone in my hand. Yeah, he's got a phone in his hand. Gospod, telefoni niso dovoljeni v studiu. Zdaj bodimo odkriti. Kaj nam gre pri telefonih najbolj na živce? Tista poved. Številka trenutno ni dosegljiva, prosimo, pokličite kasneje. Si predstavljate, kaj bi bilo, če bi imel čez svetovno znan filozof Slavoj Žižek? To bi zgledalo nekako tako. Številka trenutno ni dosegljiva, zato je pa lahko več razlogov. Telefon u prejemnika klica se je morda izpraznila baterija. Klic je lahko zaseden, se prejemnik po telefonu že govori z neko osebo, nemogoče pa je dialog med tremi osebami, sploh po telefonu, razen če je eden od udeležencev pogovora vanzemaljec. Oziroma ima vanzemaljski telefon. Glejte, ko prehitro govorim, pa sem vse zajebal. Dejstvo je, da je klic nedosegljiv, zato ti preostane le opcija ponovnega klica ali pa da telefon vržeš v tla in zaupiješ lepo slovensko 300 kosmatih. Kaj sploh? Kaj sploh pomeni 300 kosmatih? O tem več naslednjič. Pa. Alah, prosim, ploskate, mami pa ti tudi nistah. Hvala. Bravo, Aaron. En velik aplaus.